Vedno je nekaj. Vedno je nekaj, kar se ne vidi. Vedno je nekaj, česar sploh ni. A vseeno nekje v meni, vsa skrita in tiha, le meni poznana podoba živi. Boleče se upanje vrašča v moj čas. Svetlova spomina postaja skrivnost. Neizogiben je most do jesenskih poti. Vedno je nekaj, kar nima pomena. Vedno je nekaj, kar nima imena, pa vseeno živi. Vedno je nekaj, kar razkošno cveti in se v pesem prelije, da iz nje govori. Vedno je nekaj, kar se mora izliti v spev pesmi srca. Vedno je nekaj, da me vse manj ostaja, ker sem v pesem odšla. Zadnja pesem. Če ta pesem poslednja, ne vem. Vem samo, da je od prve veliko časa minilo in se jih je v urah tišine veliko, veliko rodilo, ki se vanje moje srce izlilo. Le kaj poganja jadra pesmi? Kateri veter njeno barko premetava? Ne vem. Vem le to, da sem s pesmo iskala zarjo, ki je ni. Zdaj sem prazna, kot da srca več ni. Le tu in tam kaplja spomina, ki peče, boli, ne da bi hotela še istih ali dva roditi. Zaman so oči iskale blagodejno modrino neba, da bi jo vsrkale vase. Zdaj, kot da v meni je kamen na mesto srca. Vem, da bo vse minilo in le pesmi bodo ostale, ko bom zavedno odšla. Le beseda. Vedno novo upanje skozi čas prežarja mi premraženo srce. V gluhih in mrzlih nočeh umaknjena ljudem, za manj toploto iščem in željna v polno kupo zrem. Bom v njej našla vsaj odsev svetlobe, bom v njej prišla do svoje resnične podobe. Molče preostanek upanja steguje svoje gluhe roke v dlan. Kako to upanje boli, rani ali celo ubija. V hitenju dneva pa se vedno znova izgubi, a potem z vso silo znova oživi in besed tolažbe išče, razumevanje prgišče. Le beseda, beseda topla iz srca, srcu, ki trpi na pravi dan iz noči. Mora. Svoje misli hočem spočiti. Moram potegniti črto in nepotrebno opustiti. Nič več nočem časa in mesecev šteti. Nekako moram končno na novo začeti. Nekako moram zaspati in se dobro spočiti, da bom potem srečna pričakala zoro novega dne in da bom videla sonce ter bo ozdravljeno moje srce. Sama, časih sem srečna doleva. Zdi se mi, da sem ljubljena, spoštovana, iskana, da me vsi imajo radi, ko topli poljubi sonca spomladi. Včasih pomislim, da se je pomembna med pomembnimi in da nekaj veljam. A to so le sanje, privito mišlije, moje misli o razcvetu bahalo razkošne kot mlada jutro poletju. Prehitro se moj svet zrušil, in le bolečina je v duši. Kar naenkrat spoznam, da je človek kljub vsemu in vsem v duši vedno le sam. Hrepenenje. V dolga in vroča poletja polagam zdrobljenje koščke nenehnega hrepenenja. Od pričakovanja ožgana v dolgih jesenskih nočeh razkopavam za bistvom sebe.
z novim upanjem v sebi hitim v mavrične dni. Nikoli te ni tam, kjer sem jaz. Vsa utrujena sem od lastnih križišč, od poti brez hičišč. Srce pa kot capo utripa po svoje, ko v budnih sanjah gori od hrepenenja. Vsa razdejana in odsotna, vedno znova božam prazni krok nedosegljivih korakov. Včasih sploh nisem tam, kjer sem. Vse manj in manj o sebi vem.